SBC Intervju, podcast kluba slovenskih podjetnikov. Lepo pozdravljeni ponovno v SBC-evem podcastu Intervju. Moje ime je Katarina Matejčič. Danes pa gostim trikratnega predsednika vlade, trenutno pa prvaka opozicije Janeza Janšo. Lepo pozdravljeni v našem studiu in hvala, da ste si vzeli čas. Lepo zdrav, hvala za vabilo. Roosevelt je rekel, da v politiki se nič ne zgodi po naključju. Če se to zgodi, lahko stavite, da je bilo načrtovano. Glede na vse to, kaj se nam v tem trenutku dogaja, vaš komentar je res, da ni naključil v politiki? No, jaz mislim, da nekaj jih je vseeno. Ne? Res pa je, da veliko krat ne poznamo ozadi, pa se nam zdi naključno tudi tisto, kar je načrtovano. Torej, to, kar se dogaja v tem trenutku, je sproducirano ali dejansko so stvari nekako prišle ven in potem eskalirale? Ne, jaz mislim, da je to hibrid, ne, da je kombinacija. Nekaj se načrtuje, potem pa se sfiži, ne, pa se marsikaj dogaja. Ne. So pa obzorje vedno širše od tistega, kar danes vidimo. Ne. Jutri se zgodijo stvari, ki jih nihče ne more načrtovati in umetnost politike, ki hoče biti dobra in koristna, je to, da se zna prilagajati situaciji. Ste veseli, da ste v tem trenutku prvak opozicije in ne predsednik vlade, če bi se kaj takega dogajalo pri vas v tem trenutku? Mislim, če bi bila situacija obratna, se to ne bi dogajalo. Zagotovo? Zagotovo. Ne. Bi sicer vlada bila pod večjim plazom kritik, ampak ne bi prepuščala stvari, da gredo po svoji poti in da zdravniki stavkajo zato, ker je vlada dvakrat že nekaj podpisala, potem pa te besede ne drži. V tem trenutku javnost in tudi slovenski politični prostor najbolj zaznamuje in tudi zabava in žalosti, seveda afera sodna stavba. Zdaj je prišel vam podatek, da je celo približno 1000 kvadratnih metrov večja od osnovne prvotne ocene, sicer ne ravno, kar se tiče uporabne površine, pa vendarle je zato ta afera kaj manjša oziroma je to še vedno afera ali ta podatek kaj spremeni? No, zdaj, v Sloveniji smo že marsikaj doživeli. Ne? Zdaj, to pa, da bi bila stavba organsko bitje, ki raste, tega že nismo. Ne? Zdaj, če se malo pošalimo. Zdaj, če pa to gledamo z resne ali pa žalostne plati, je pa jasno. Pač. Ta dodatna cenita je bila naročena v času, ko je ministrica še zagovarjala ta nakup. Potem se je premislila, cenilci je postal isti. Torej, ustrajate pri te izredni seji državno-zborski, ki bo na temo korupcije? Ja, seveda. Zdaj, ta žalostni nakup te razpadajoče stavbe ni edini razlog za to sejo. Je pa, recimo, temu povod, ne? Zdaj, tisti, ki že recimo, dalj časa, desetletja spremljamo, to stisko v slovenskem pravosodju ne, in poskuse reševanje te prostorske stiske. In se spomnimo, koliko recimo minister Šturm, ki je bil minister za pravosodje, naredil v mandatu 2004-2008, takrat se je veliko zadev rešilo. Potem pa nič več. Kljub temu, da imamo tukaj za Bežigradom že desetletja gradbeno jamo, del ozemlja bivše kasarne Ljuba Šercerja, ki jo je ministrstvo za obrambo, še takrat, ko sem jaz minister za obrambo, pač dalo v uporabo za reševanje teh prostorskih težav slovenskega pravosodja. Mislim, da so bili narejeni trije projekti že, ki so stali 100 tisoč evrov. In kljub temu, da je ta potreba očitna, ne, da se o njej govori, da jaz mislim, da ni bilo doslej ministra za pravosodje, ki ne bi vedel za to, da že obstaja zemljišče, ki je v državni lasti in projekti in tako naprej. No, kljub temu se je zgodilo, da so kupili nekaj drugega, popolnoma neustreznega. Zdaj, ta stavba na Letiski ne samo, da propada, to je stavba, kjer se je že prej prodalo parkirišča. Danes ti ne moreš narediti nekega poslovnega objekta brez parkirišč. Sej ljudje niso samo iz most, ne, ki bodo tam del, rabijo pač prevoz. Poleg tega je sodišče neke živega, stranke prihajajo, se veste, ja, kaj se tam dogaja. Precej pretočno.
ta stavba nikoli ne bo namenjena za sodstvo. To je bil samo izgovor za to, da je nekdo zaslužil. Ampak tudi v času vaših vlad niste začeli z gradnjo te sodne palače, in da ste bili vi osebno proti nakupu stavbe za sodišče v Celju, ravno zato, ker ne hodite najraje v to stavbo. Ne. Zdaj so bila obdobja, ko enostavno ni bilo denarja za takšne stvari. Kot že rečeno, v tistem našem prvem mandatu, ko je denarja bilo nekaj, ne, se je veliko teh prostorskih problemov rešilo in je tudi bil začet resno ta projekt, ne, da bi se šlo v izgradnjo sodne palače tukaj za Bežigradom, kot rečeno. Ne, bili so projekti, pol so delali še nove projekte. Odpori proti temu, da se v to gre, so bili tudi v delu sodstva, predvsem pa pri tistih, ki so najemodajalci. Ne. Zdaj, sodišča po Ljubljani najemajo drage poslovne prostore. Eden od največjih najemodajalcev je recimo znan odvetnik, ne, ki se posod pojavlja in se je vedno pač taknilo poleno v kolesje, pa še ena študija, pa ne bi še zdaj. In tako naprej, res pa je, da so bilo obdobje, recimo čas finančne krize, tam od leta 2008 naprej, pa čas COVID-a, ko pa zato enostavno ni bilo denarja. Ne. Zdaj pa denar očitno je bil, pa je šel v pač nek napačen projekt. Ne. Tako da, kar se tiče pa tistega nakupa v Celju, tam neke stvari niso bile razjasnjene. Je pa ironija, da je še vedno ministrica za pravosodje, gospa Dominika Švarc Pipan, mislim, da že prvi mesec, ko je postala ministrica, kazensko vadila svojega predhodnika, gospoda Dikaučiča, ravno zaradi tega primera, češ, da je šel nek projekt, ki ni smiseln. Ne. Tam je šlo za odkup stavbe, ki se je v bistvu najemala. Taka je bila osnovna ideja. Ja, sem mislim, da je bil problem v ceni. Ne. Niste bili vi osebno proti zaradi vaših izkušenj s tem dotičnim sodiščem? Mislim, jaz nijem kakih dobrih izkušenj z vsem slovenskim sodstvom, ki se intenzivno ukvarja pač z mano, še vse pred volitvami. Celjsko sodišče ni nobena izjema tukaj. Ne. Skoraj ni sodišče v državi, ne, kjer ne bi obsodili za kako stvar, pa je pol to padlo. Ne. Na višjih instancah pač gre za bom rekel, poseben tretma. Ne. Ampak kljub temu, kot že rečeno, ne, največ prostorskih, pa tudi tehničnih težav, kar se tiče opremljanja slovenskih sodišč, je bilo rešenih v času vlad, ki sem jih jaz vodil. Rekli ste, da tale izredna seja ne bo šla samo na to stavbo, ampak bo šlo širše na korupcijo, pa vendarle se ne bojite, da bo ta val očitkov plusknil tudi po vaši stranki, sami ste omenili. Vi osebno in vaša stranka ali vaše vlade so imeli kar nekaj afer, nekatere recimo Patria so šle celo tako daleč, da ste bili obsojeni, zaprti, pa potem razveljavljeno in zastarano. Verjetno vam zdajšnja koalicija v tej sklepam, da ure in ure dolgi debati, ki jo bodo seveda ljudje gledali tudi na televiziji, ne bo ostala dolžna in bo ven, ne, spomnila in privlekla od mask, ventilatorjev, Patrije, v končni fazi je računsko sodišče ugotovilo zdaj, ko pregledovalo Telekom poti denarja, ki so potem šle iz Telekoma posredno recimo v Novo 24 in podobno. Torej, tem, ki bi vam jih lahko vrgli naprej, če tako rečem, vsekakor ne manjka. Se vam ne zdi, da mogoče lahko to tudi na vas pade na konc? Le, tem, ki so bile medijsko proglašene za afere, ne, je veliko. Ne. Povejte pa mi eno, ki je zdržala. Ne. No, ampak ta recimo sodna palača ni še niti prišla do tega, da bi imeli recimo, imamo sume, nimamo pa še, seveda, ker je zelo zgodaj, ni še policija opravila svojega dela. Mogoče se tudi tu izkaže, da pa v resnici ni bilo nič. Ne? Določene stvari, ki sem omenila, so bile že v postopku, ali so bile že celo na sodišču, ali jih je računsko sodišče potrdilo, torej je faza korak ali več naprej. A ne? Jaz mislim, da je situacija ravno obratna. Ne? Pri zadevah, ki jih vi omenjate, so pristojni organi na koncu po dolgih sagah praktično posod ugotovili, da ni bilo nič od tega. Pri tej zadevi pa niso še nič ugotovili, ne? Je samo tisto, kar vemo. In tukaj so nekatere stvari očitne. Ne?
Glejte, vlada je v lanskem letu z izgovorom, da potrebuje denar za obnovo po tisti avgustovski ujmi, napovedala ali dejansko dvignila nekatere dajatve, zato da bi dobila dodaten denar v proračunsko rezervo za poplav ali pa v ta sklad za obnovo, sej končno je vse en proračun, je vse eno, kako se to imenuje. Skratka, vlada dviga dajatve in davke, hkrati pa za nakup neke propadajoče stavbe, ne, ki se prej ni prodala za polovico te cene iz državne rezerve, nameni ko 6,5 milijona evrov, ne, poleg tega, kar je ministrstvo že samo dalo. Zdaj, to je škandal sam po sebi, a ne? Pa tudi če bi bil to, recimo, če bi bila ta cena ustrezna, ne? Pa so veliki sumi, glede na to, kaj se je s to stavbo prej dogajalo, in glede na to, da ni parkirišč in ne, da vidimo, v kakem stanju je stavba, tukaj očitno nekaj ne štima. Ne? V vsakem primeru bil pa ta nakup napačen, glede na to, da ima država ne samo zemljišče, ampak gradbeno jamo, ki je rezervirana za novo sodno palačo in ki ustreza tako lokacijsko kot z gabariti zemljišča in z vsemi ostalimi, kar se je ugotovilo praktično v treh študijah in projektih. Ne. Tukaj je stvar napačna, ne. In zdaj to izgovarjanje na neke strokovne službe. Glejte, jaz sem trikrat predsednik vlade, kot ste omenili. Ni vlade, pa tudi če gre, ne vem, za Maldive ali pa za Zimbabve, ne? Ker finančni minister preden razporedi milijone iz državne rezerve, ne, za nakup neke stavbe, za katero ve, da bo kraval, da je sporna, o tem ne povpraša predsednika vlade. In tukaj je vlada, preden je ministrica podpisala pogodbo, dvakrat odločala o tej stavbi. Najprej o prerazporeditvi, najprej o tem, da se sploh ta projekt uvrsti v NRP, kar je neka slovenska posebnost, moraš dvakrat odločati o isti stvari. In so dvakrat odločali o isti stvari v razmaku enega tedna in ministrica je podpisala pogodbo šele potem, ko je vlada to odobrila, isti dan ali pa verjetno še isto uro. In minister za finance, ki se zdaj izgovarja, da nima nič s tem, je že naslednji dan plačal, ne, te milijone. Že naslednji dan. In ob tem še prodajajo slovenski javnosti, da je to zato, ker je bilo treba denar porabiti do konca meseca. Še zdaj država plačuje račune za stvari, kjer je dolg nastal v lanskem letu. Je 30-dnevni rok, pa ponekoče daljši. To je zagotovo najhitrejši plačilni rok zgodovini. Jaz mislim, da je to zgodovinska hitrost, ne, in pol mi rečete, da nič narobe. Ne, nikakor, ampak rekla sem sam, da mogoče lahko ta stvar pljuskne tudi po vas, recimo. Mi se veselimo te razprave. Primer respiratorji, recimo, oziroma ventilatorji, ja, se je izkazalo, pa so bili dražji od te stavbe. V bistvu gre finančno gledano tlele za mali denar glede na velikost in odmevnost in dolžino te afere. Ne? Imeli smo bistveno večje, recimo, teše in podobno, ne? Pa vse možne avto. Pa zdaj imamo želeniško postajo v Novi Gorici. Tako da to gledano denarno, seveda, da bo prečnega stavbe v Jesenicah, kjer je 4 milijone, polno je tega. Ne? Ampak ampak recimo respiratorje, ker ti primer bi mogel vedeti, pri respiratorjih se je izkazalo, da nimajo dodatne opreme, na kar jih lahko priključiš, kar pomeni, da sami po sebi so neuporabni, a ne? Tako kot je ta stavba neuporabna brez parkirišča, plus da je takrat vaš minister Počivalšek celo klical, da se naj prav tako hitro izvede plačilo, pa brez neke bančne garancije, če se je prav spomnim. Tako da nekak te zgodbe imajo vedno neko sporednico. Ne, jaz mislim, da ravno ta primer, ki ste ga navedli, nima nobene sporednice. Prvič zato, ker takrat je bilo izredno stanje. Epidemija, pandemija, iskali smo zaščitno opremo, maske, respiratorje posod. Kradli so nam opremo sredi Evrope iz tovornjakov, ne. Lokalne oblasti po sosednjih državah so sprejemali odloke o zaplembi te opreme. Skratka, en tvornjak tudi ni prišel na svoje končni cilj. To je bil divji zahod, no, pa kljub temu, ne, da je šlo za življenje, da se je mudilo, se jaz ne spomnim,
da bi bilo kako plačilo izvedeno tako na hitro kot za to stavbo, ker ni bilo nobene epidemije. No, tam pa je bilo izvedeno tudi brez bančne garancije, kar se je tle enako zgodilo, kar seveda ne upravičuje, ampak je to nek modus operandi, ki se v državi dogaja. Če bi takrat nek minister mene vprašal, ne, ali zdaj plačamo neke brez bančne garancije, pa bomo to opremo dobili in rešili s tem življenja, pa to ni čist po običajnih predpisih, ali pa to ne plačamo in te opreme ne dobijo, bi mu jaz rekel plače. Z vso odgovornostjo in z vsem zavedanjem, zakaj tukaj gre. Rekli ste, minister za finance bi mogel več vedeti o tem oziroma... Ne, minister za finance je več vedel. Ok, in tudi premier. Kje je tista meja, ne, na sejah vlade grejo te stvari zelo hiter, ne, spok če je gradivo dobro pripravljeno. Kje je tista meja, ko more premierju ali pa finančnemu ministru zazvoniti nek zvonček in reče, ok, to pa je zadeva, ki jo treba podrobno je pogledati, je to 1 milijon, 5 milijonov, 10 milijonov, 50, obstaja kakšna meja ali obstaja nek drug kriterij, čemu se dejansko posvetiš, ker točk na dnevnem redu je ogromno in velikokrat se sam dvigne roke. Ena, če se ne motim, je bila ta celo dopisna seja, a ne, za eno potrditev v tem primeru sodne palače, ja, kar pomeni, da je šlo res, to ne. Ne, kar pomeni, da ni bilo 200 točk na dnevnem redu, ampak samo ena ali pa dve. A veste, na dopisne seje se ne da 100 točk. Ne. Dopisne seje so za stvari, ki jih je treba pač rešiti v času do naslednje redne seje. In tukaj je ena sama oseba v vladi, ki odloči o tem, ali neka stvar gre na dopisno sejo, ali ne, in to je predsednik vlade. Ni... Torej, vam ne bi taka stvar ušla? Ne samo, da meni ne bi ušla. Ne bi ušla že svetovalcu v kabinetu, ki je zadolžen za pač ali za pravosodje ali za finance. Vsaj dva checkinga sta in na enak način je tudi ta vlada organizirana. Jaz ne vem, ali to deluje ali ne deluje. Ne? Jih je pa tam veliko zaposlenih. Se pravi, ko pride iz nekega ministerstva predlog za izredno sejo, za dopisno sejo, ki je pač vedno izredna, ne? Potem v generalnem sekretarijatu vlade preverijo, ali ta točka tehnično izpolnjuje vse pogoje, ali so soglasja tistih resorjev zraven, ki morajo biti v kabinetu, pa strokovni sodelavec, ki pokriva tisto področje, zadevo tudi vsebinsko preveri. Šele potem predsednika vlade sploh vprašajo, ali naj se seja skliče ali ne. Zdaj, ko vprašate, kjer je tista meja, kar se tiče financ, zdaj, če gre za več milijonov evrov, je absolutno to trigger, ki pač avtomatsko povzroči, da vsi tisti, ki so odgovorni za to, še posebej zadevo pogledajo. Ne? Ampak jaz prej nisem govoril o tem, jaz sem govoril o tem, da prej preden minister za finance sploh pride na misel, da bi dal soglasje ali pa da bi predlagal prerazporeditev iz državnih rezerv 6 milijonov, pokliče predsednika vlade, ne, ali je to dogovorjeno, ali je to smiselno, ali ima soglasje. Minister za finance ne tvega, da bo potem predsednik vlade mu to vrnil nazaj, kaj se pa greša. Ne. In še posebej, sigurno je pač vsota, ne, ki je nad milijonom nekaj, kar vsi pogledajo. Ne, to pač, okay, ne morate to zdaj primerjati, ha, v proračunu je tok milijard, to ni nič. Ne. Vsaka posamična zadeva naredi to vsoto, ne, ko jo se štejete. Druga taka stvar je pa samo vsebina. Jaz mislim, da ne na ministrstvu za pravosodje, tam sploh ne, pa tudi ne na ministrstvu za finance, pa tudi ne v kabinetu predsednika vlade, ni velika večina zaposlenih, ki ne bi vedeli, da za sodno palačo obstaja projekt, ne, da obstaja gradbena jama, da obstaja lokacija, ki jo sodstvo sprejelo. Ne, in ki ne bi hkrati vedel, da če bodo kupili neko neprimerno lokacijo, lokacijo, ki jo sodstvo smatra za neprimerno, da bo po domače rečeno kraval. Ne, razumete? Zato ta zadeva toliko štrli iz vsakdanje prakse.
Torej, recimo pri nabavah, če je šlo za izredne razmere, ste vi približno vedeli, kaj se je kupovalo, ker te stvari so bile pa še večje vrednosti, tudi maske, kot recimo govorimo zdaj, so šle res v visoke številke. Ja, v seštevku je bilo to je bila vsa zaščitna oprema, ki smo je takrat nabavili, bistveno več vredno te posamične stvari. Če pa pogledate, koliko takih zadev je v poslovanju te vlade, ki so sumljive, pa to se štejete, boste pa dobili stokrat večjo vsoto. Torej mislite, da jih je več kot v času vaše? Ne glede na število. Poleg tega je neprimerno primerjati isti čas. Ne? Primerjate čas, ko ni bilo epidemije, ko ni bilo izrednih razmer. Jaz sem vodil še dve vladi prej, ko ni bilo takšne situacije. In ne boste našli primera, kot je ta, da bi na tak šlamastičen način denar bil vržen stran. No, je pa bil recimo primera Patria, ki so ga že omenila, pa poroštvo. Kaj je bilo s Patrijo? Nakup Patri, ki jim je prav tako pol na koncu manjkala še neka dodatna oprema in kaj se je ugotovilo? Ne. Patrije so bile kupljene takšne, kot je bilo to v pogodbi. Kot je bilo to v pogodbi in... Zdaj, koliko časa je minilo takrat? 17 let? Skor 20 let, ja. No, to sprašujem zaradi tega, ker sem 2 dni nazaj slišal, da se zdaj ministrstvo za obrambo spet pogovarja z Patrio na bavi Patri. Ne. Novih. Ja, seveda, se tudi tiste so bile nove. No, poleg tega smo jih deloma delali v Sloveniji. Ne. Če greva naprej k interpelaciji celotne vlade, boste šli v to? Ali bo samo seja, pa boste interpelacijo celotne vlade pustili? No, najprej razjasnijo pojem. Ne? Zdaj, ločimo med interpelacijo pa konstruktivno nezaupnico. Vi povejte, zakaj se boste odločili? Ja, ne, ker v ljudski, pa tudi v novinarskem razumevanju, vidim zadnjec čase, da se to ne loči. Ne? Interpelacija je že, to je latinska beseda, ki predstavlja razpravo. Ne? Interpelacija je razprava o delu vlade, ki je običajno predlaga opozicija. Ne? V celem času je bilo. To ni glasovanje o zaupnici vlade. Ne? To je razprava. Ja? In interpelacija kot konstruktivna nezaupnica, ljudje mislijo, da je to, pa je to, da predlagaš zamenjavo vlade. Ne? Ne, absolutno. Mi ne predlagamo tega, predlagali bomo razpravo o delu vlade, ne samo zaradi te stavbe, pa, ne, to je pač eno od stvari, ampak zato, ker imamo najdaljšo stavko zdravnikov v zgodovini, pa se z zdravstvenim sindikatom ministrica sploh ne pogaja. Si predstavljate naš mandat, ne, da zdravniki stavkajo, odpovedujejo soglasje za nadurno delo in tako naprej. Zgodovinsko dolgo pa se minister za zdravje ne bi niti pogajal z njimi, sej bi kamere stale pred njegovim uradom dan in noč in se ne bi mogel izogniti temu vprašanju. Enako to predsednika vlade. Bila je, mislim, da leta 2000 podobno dolga stavka, ne? Očitno ne toliko dolga. Ker ne, včeraj je bila meseci, da dan poseje. Ja. Takrat je predsednik vlade dr. Drnovšek. Jaz se spomnim slik iz televizijskih ekranov, ko je on sedel z zdravniškim sindikatom in so se na koncu dogovorili. Tudi Pahor je zadnjič rekel, da je on kot premier sam sedel na koncu z njimi. Jaz sem sedel z sindikatom zdravstva oziroma zdravnikov, z mladimi zdravniki, s praktikumom, z sindikati zdravstvene nege, v zadnjem mandatu veliko krat. Čeprav vaše vlade so bile edine, ki niso imele zdravniške stavke. Ja, ker smo se pogovarjali in smo skušali probleme reševati in ker smo zastopili, kje je problem. Ne, ta vlada se pa dela, da ne ve, kje problem obstaja. In jaz mislim, da tudi sindikat zelo slabo komunicira. Ker ljudje mislijo, da tukaj gre, ne vem, za stavka zaradi plač. V bistvu je stavka zaradi tega, ker je vlada v lanskem letu podpisala 2 sporazuma, ki jih ni uresničila. Se pravi, zdaj, kdo je tukaj kriv za to situacijo? Ne? Če misliš nekaj uresničiti, potem to podpiši. Če misliš, da so zahteve pretirane, potem tega ne obljubi. Pa to preložiš za 6 mesecev. Ne?
Rekli ste, pogajali smo se, pogovarjali smo se veliko, pa vendarle, ne, če bi v času katerekoli od vaših vlad to rešili, danes verjetno stavke ne bi imeli, ker to je zatečeno stanje, ki v bistvu jo je težko pripisati eni sami vladi. Ne? Nekako se je vsakeč znova nekaj dogovorilo, nekaj dalo, pa nikoli zares, rekli ste, ne gre za plače, vedno se je dalo samo za plače. Samo produktivnost, učinkovitost, čakalne vrste se ni izboljšalo nikoli, v bistvu se v 30 letih stvar slabša. Za plače gre vedno več, za zdravstvo kot celoto gre za to vedno več, ampak sistem pa je v degradaciji. Torej tudi ste prvič ne slabšo, ni bilo nikoli rešeno. Prvič, vi poznate iz prve roke, tako rekoč sistem. Ja, poznam. Prvič ne slabša se 30 let, ne slab, sploh se ne slabša linearno, se pravi, pač krivulja gre navzdol, ne glede na to, kjer vlada je. Že prej sem vam pač povedal primer, ko so se vlade resno pogajale z zdravstvom, ne samo z zdravniškim sindikatom, ampak z sindikalnim predstavništvom celotnega zdravstva in rešile mnoge stvari, ne samo naše vlade, to pač že prej omenjena Drnovškova vlada. In seveda, kot sem rekel že na začetku, politika mora biti sposobna reagirati na spremenjene okoliščine in ko gre za slovensko zdravstvo, so se te spremenile in so bile naslovljene, so se bistveno spremenile, bom povedal zakaj, in so bile naslovljene samo na začetku, to je leta 2008, ko je bil narejen ta enotni plačni sistem. Takrat so bila razmerja relativno dobro postavljena, so se pa ta razmerja v pač skoraj 20 letih popolnoma porušila, ker so potem predvsem leve vlade podpisovale anekse in sporazume z posamičnimi deležniki v javnem sektorju in so ta razmerja zdaj popolnoma drugačna, kot so bila že takrat, pa že takrat, leto 2008, ko je bil izpogajan tisti enotni plačni sistem, smo se zavedali, da to ni nekaj idealnega in je bilo v tistem sporazumu napisano, da bo po 2 letih narejena revizija in da se bodo anomalije, ki se bodo pokazale po tej analizi, odpravljale. Ne? Namesto, da bi se anomalije odpravljale, so potem stavkali šolniki, pa je šlo gor, pa so policisti stavkali, pa je šlo gor, pa tako naprej. Ne? Zdravniki mogoče še najmanj. Kaj pa tisto, kar se je strateško spremenilo, ne samo za zdravstvo? Slovenija je z vstopom v Evropsko unijo postala del enotnega evropskega trga. Tisti trenutek je bilo potrebno upoštevati poleg notranje konkurenčnosti med poklici tudi zunanjo konkurenčnost. Se pravi, imamo poklice, ki gredo iz našega ali pa ki jih dobimo preko našega šolskega sistema, ki so konkurenčni znotraj nacionalnih meja. Se pravi, po mojem nek filozof, zdaj nočem bo nikomor govoriti slabšalno, ampak pač predvsem, ko gre za družboslovne profile, je v glavnem možnost dobiti službe v Sloveniji, ne, čisto domače rečeno. Ne. Tudi zaradi jezika. Slovenščino zelo težko učiš, kje drugje, pa je to zelo spoštovan poklic, kar se mene tiče. Ko pa gre za inženirje, ko gre za tehnologe, ko gre za zdravnike, glejte, pa oni lahko dobijo službo, ne, kjerkoli v Evropski uniji in to za boljšo plačo. Pa ne samo v Evropski uniji. Slovenski zdravniki delajo v Dubaju, delajo v Ameriki, delajo v Ameriki. Skratka, je ta svet širši in to enostavno treba upoštevati. In tukaj imamo težave, ker sindikalna miselnost v Sloveniji je pa takšna, ne? Vsi imajo diplomo in morajo imeti enako izhodiščno plačo. Ja, glede, če se bo ustrajalo na tem, bomo enostavno ostali brez teh profilov, delno se to pol da začasno, ne v celoti, ampak delno reševati, tako da mi uvažamo pač te profile iz držav, kjer je standard nižji, pa tudi standard, kar se tiče izobrazbe, pridejo k nam zdravniki, ki ne znajo slovensko, kakšnemu se pol izkaže, niti diplome nima,
in izpostavljamo pacijente dodatnemu tveganju. Ni rešitve tega problema, pa tudi nekaterih drugih, brez tega, da se prizna tudi ta znanje konkurenčnost pri teh poklicih. Podoben problem, čeprav ni tako izrazit, ker pač ne gre neposredno za zdravje in življenje, so IT strokovnjaki. V vladi jih potrebuješ, ker danes brez digitalizacije pač ni modernega poslovanja in moderne državne uprave, jih pa ne moreš plačati. Mm. In potem so tukaj pač zelo veliki problemi in nastaja milijonska ali pa milijardna škoda zaradi tega, ker pa zaradi te uravnilovke v miselnosti pa usmeritev slovenskih sindikatov javnega sektorja ne pustijo, da se pač ljudi plača toliko, kot si zaslužijo na trg. Torej, tem za in za izredno sejo in za interpelacijo bo ogromno, vendar gospod Tonin je rekel, da se mu to ne zdi najboljša poteza, ker boste s tem poenotili zdaj zelo razdrobljeno vlado, ki ima tako težave znotraj posamezne stranke, vsaka med njimi, in ena z drugo. Se strinjate, da morda jih boste ravno zato nekako povezali s tem vašim napadom na njih in da v bistvu si delate škodo s tem? Zdaj, ta očitek bi eventualno veljal, če bi mi vložili konstruktivno nezaupnico. Ne? Potem se morajo prešteti, pa se zmeniti za naprej. Zdaj, žalostno je, da nekdo, ki je bil nekaj meseca celo predsednik parlamenta, ne loči med interpelacijo po konstruktivno nezaupnico, razpravo o teh problemih, pa jaz dvomim, da lahko vladno koalicijo zelo poenoti, ker pač, kot smo videli tudi v teh zadnjih tednih, ne, tudi z njihove strani je neke take zadeve, kot je nakup te razpadajoče stavbe, težko brant. Vas je, glede na to, da vse te akterje poznate že zelo dolg, če čisto števa, zakaj se je to zgodilo, ampak vas je presenetil ta velik interni spopad, recimo v SD-ju, in to na več nivojih, a ne? Več ljudi se med sabo, pa nekako se zdi, da zdaj moški proti ženskam, pa mal tudi javnost je nekoliko presenečeno gledala, da se tako zelo ne znajo potihem za zaprtimi vrati zmeniti in v bistvu umazano perejo v javnosti, kar je seveda slabo za njih, kar je pokazala tudi zadnja javnomnenjska raziskava, ko so bili tako slabi, kot že zadnjih 20 let ne, in ne bi prišli niti v parlament. Vas je to presenetilo, vi in oni ste dve najstarejši stranki. Ja. Zdaj pač, jaz vseh teh akterjev ne poznam tako dobro. No. Dej, z gospodom Golobom sem prvič tako na štiri oči govoril o primopredaji. Ne. Po volitvah, prej sem ga prvič videl na soočenju in nisem imel nekega zelo izrazitega mnenja o njem. To, kar se zdaj dogaja, je seveda širše od tega, kaj pač si mislijo nekateri posamezniki, je enostavno posledica te spirale negativne kadrovske selekcije, ki vodi ta kadrovski bazen tranzicijske levice vse globlje. In to v veliki meri zaradi tega, ker njim zaradi podpore medijev pred volitvom ni treba predstavljati pozitivnega programa. Oni samo rečejo, da so proti nečemu, proti Janši, proti SDS, proti diktatorski vladi, kakorkoli, lahko govorijo karkoli, ne, sedani predsednik vlade je celo obljubljal više davke, rekel je, kaj bi pa je smel od tega, če ima več denarja, ne, sej pač niso vsi dobivali milijonskih nagrad, ne, tako kot on. Ampak to je bilo vse rečeno pred volitvami. Tudi pred volitvami je dejal, da bodo prekinili našo mini davčno reformo, ne, s katero smo, ne da bi obremenili gospodarstvo, povečali neto plače. In so to res naredili. A ne. Težko bi rekli, da se to ni vedlo naprej, ampak ne glede na to, je Gibanje Svoboda dobilo sanjski rezultat. In pač oni so videli, da lahko govorijo karkoli, pa v anketah rastejo, se pravi, nobene odgovornosti. Potem pa pride vlada. Ne. Eno je blef, ne, drugo je pa realno stanje. Tukaj pa se potem vsak izmeri, ne, kake čevlje je stopil.
In jaz sem že večkrat ponovim, bolj še enkrat, ne, to, da medijski prostor, da te medijski prostor kritizira, da vsako stvar razglasi za napako, spregleda dobre zadeve in tako dalje, je seveda težko prenašati. Ne. Je pa še ena stvar slabša, ne, za vlado. To pa je, da medijski prostor ne opozarja na tvoje napake, da ni ogledala, da se hvali, da so dvojni vatli, ker potem ljudje delajo narobe, pa mislijo, da delajo prav. Ne. In vsi novi obrazi so žrtve takšnega izkrivljenega ogledala. No, ampak v tem trenutku je medijski prostor tudi levemu polu zelo jasno pokazal, kaj dela narobe. Ne, se ne prvič. Ne, zdi se mi, da bi imeli kakšen privilegij, ne? Kar vi radi podarjate. Ne. Lejte, si, to ni prvič, to, kar se zdaj dogaja, se že prej, mogoče ne. Ne na tak način, ker ta spirala gre vedno globje, ampak pride točka, ne, ko pač ni možno več blefirati, razumete? Ne? In to je točka, ko se pač star novi obraz prekriža in se išče novega. In zdaj smo v tej fazi. Gospod Tonin je med drugim tudi enkrat rekel, da obstaja neka tiha, nenapisana koalicija med vami in med Gibanjem Svoboda, ravno zato, ker raje vidite, da je tam Golob verjetno na naslednjih volitvah z bistveno, bistveno manjšo podporo, recimo, vemo, kaj se je zgodil dr. Cerarju, ne? Kot da spet pride nek nov obraz, ki mu ljudje zaupajo, sicer zdaj smo jih že nekajkrat videli vprašanje, koliko časa ljudje tem novim obrazom še zaupajo, ampak da raje vidite šibkega Goloba kot močen nov obraz na levici, ki vas lahko porazi. In da zato obstaja ta neka tiha koalicija med vami in njimi. No, mislim, da je to blebetanje brez smisla, kaj ti. Nismo mi tisti, ki se odločimo o tem, ali bo nastopil nek nov obraz ali ne. To vedno naredi nekdo drug in mi na to nimamo vpliva. In ko se ta nov obraz izbere, takrat prije tudi do predčasnih volitev. Ne. Se pravi, tudi na predčasne volitve opozicija ne more vplivati, vedno pride ali pa praviloma pride v Sloveniji do predčasnih volitev takrat, ko tisti, ki postavlja nove obraze, ugotovi, da bo rezultat zdaj boljši, kot pa če se še nekaj časa čaka. In zaradi tega bomo zelo verjetno tudi tokrat šli na predčasne volitve, najkasneje spomladi naslednje leto. Si jih vi osebno želite, mislite, da je to za vas in za vašo stranko boljš, kakor da počakate še do konca mandata, vmes se lahko zgodi marsikaj, seveda v plus in v minus. Lejte, mi smo navajen tako potrpežljivo čakati, kot tudi takrat, ko gre za reševanje situacije v državi, pač prevzeti odgovornost, kljub temu, da vemo, da bomo na koncu plačali visoko ceno. To smo naredili v času finančne krize, leta 2012 in to smo naredili ob epidemiji. Mi bi lahko mirno marca 2020, ko je gospod Šarc vrgel puško v koruzo in terjo volitve, rekli so, ja, v redu. Ne. Mislim, da bi tiste volitve mi z veliko večino dobili. Je pa veliko vprašanje, koliko ljudi bi umrlo v tistem času, ko bi se država ukvarjala z volilno kampanjo, ne. Prihajajo pa val COVID-a. In Slovenija je imela zaščitne maske in respiratorje, ki smo jih lahko prešteli na prste dveh rok. Ste se iz tistih napak, iz te krajše vlade, ki je naučili, ker v končni fazi na naslednjih volitvah je nov obraz dosegel zgodovinsko najboljši rezultat. Torej, če pride še do enih predčasnih volitev, ne boste ponavljali napak iz vlade 2020-2022? No, lejte. Mislim, da sem prej zelo jasno povedal, ne, z vidika politične kalkulacije stranke, ne, bi bilo boljše, da se ne bi lotil niti krizne vlade leta 2012, niti te proti covidne vlade leta 2020. Ne, bi dobili na naslednjih volitvah, kadarkoli pač bile, boljši rezultat. Vprašanje pa je, kaj bi bilo za Slovenijo. Ne. In to je bila zelo odkrita razprava na naših organih, ko smo se o teh stvarih pogovarjali in na koncu pač je prevladalo bistvo programa naše stranke. Ne. Mi nimamo gesla najprej stranka, ampak geslo najprej Slovenija. Rekli ste, da pričakujete že
približno čez eno leto predčasne volitve, verjetno torej že razmišljate, če zmagate, kako bi se stavili vlado. Nova Slovenija je rekla, da ne gre v vlado, ki jo boste vodili vi. Rekli ste, da ni tihe koalicije z Gibanjem Svoboda. Nekateri omenjajo, da obstaja premogovniška koalicija med vami in SD-jem, kar naj bi delno pokazal tudi odziv Jelke Godec, ko je gospod Brecelj zelo napadal prek onkološkega inštituta SD, sicer brez imen, in se ona oglasila in je rekla, povejte imena, ne, dejte papirje, prijavite to pristojnim organom ali pa bodite tiho, ne, kar je ljudi malo presenetali. Torej, kako si torej v tem trenutku predstavljate neko to konstelacijo? Veste, kakšni so principi delovanja in v tem trenutku stališča ostalih strank? Ali mislite, da se po volitvah veliko spremeni in poje veliko zarečenih besed? Ja. Če malo pogledamo nazaj, ne, kako so stvari dogajale. Slovenska demokratska stranka je vedno sestavila vlado, kadar je bila relativni zmagovalec volitev. Vedno. Mogoče ne tako, ampak kasneje. Sestavili smo vlado tudi takrat, ko nismo bili relativni zmagovalec volitev. In vlado so šli vedno tudi tisti, ki so prej govorili, da ne bodo šli v našo vlado. Tako da jaz na te besede nič ne dam, kar se tiče Nove Slovenije. Nikoli Nova Slovenija ni nas povabila vlado, vedno smo mi njih povabili vlado. Tako da govor, da ne boš nečesa naredil, ne, da ne, pač, ne vem, da na Triglav noš nikoli zapel, ne, pa še nikoli izbil tam, ne, pa tudi nikoli ne boš, to, mislim, to se lepo sliši, pa malo medijskega prostora dobiš, je pa to popolnoma irelevantno. Zdaj, kar se tiče gospoda Breclja, marsiktera njegova kritika je upravičena, poslušamo jih že dolgo, ne, že v našem prvem mandatu, takrat, ko je odstopil minister Bručan, smo iskali nove rešitve, takrat so bili ti zapleti z izgradnjo pediatrične klinike, onkološkega inštituta in dolgo so se vlekle te zadeve. In jaz sem imel takrat en razgovor z njim in se ga vprašal, če bi on prevzel onkološki inštitut, mislim, da je že takrat tam delal in je to tako neko arogantno zavrnil, če špol mogo kritizirati zadeve, ne, se pravi, nikoli, pa mislim, da so ga tudi drugi vabil, nikoli ni prevzel te odgovornosti, ne. Na zadnje, zdaj slučajno sem nekaj video izjavil, da včas so na vlado hodili ljudje, kot je bil Zemljarič, pa Dimnik in tako naprej in stvari niso bile v redu, no. No, zdaj sta na vladi Golob pa Brecelj, ne, ki je končno prevzel nek svet, strateški svet za zdravstvo, ki kake teže odločenje nima, lahko pa svetuje in tako naprej, ampak situacija v slovenskem zdravstvu še nikoli ni bila tako slaba. Ne. Je slabša kot takrat, ko je kao Zemljarič hodil na vlado. Tako da pač, ko čas mine, pa se potegne črta, pa se zmerijo rezultati, potem se pač vidi, ki je kdo. Zdaj, to, ko ste omenili, neka premagovna koalicija med nami, pa SD-jem, kje je bila ta koalicija? Ne, pač dejansko obstaja termin premagovniška koalicija, ki naj bi na večjih projektih, ne, tudi sploh energetskih, kazala povezanost SDS in SD. Naštejte mi enega, ker smo mi povezani. Ne, pravim, to politični komentatorji tako ocenjujejo, da obstaja neka tiha naveza tudi med vami in SD. Mislim, to je popolnoma mislim, težko bi sploh našel pravo besedo, ne, kot to, da ne bi mi imeli sporazum z Gibanjem Svobodo. Ne, in to govori stranka, ki je bila v naši vladi, in je potem ohranila vse svoje kadre tudi v tej Golobovi vladi, hkrati pa ji je Golobova koalicija dala tudi ključne nadzorne funkcije v državnem zboru. Ne. In ne vem, če ste spremljali zadnjo sejo Komisija za nadzor javnih financ, kjer ima Nova Slovenija samo večino. Ne. V tej komisiji, zdaj, če tam ne bilo spopada med SD-jem, pa
Gibanjem Svoboda pa gospoda Prednika, ne, bi bilo to eno tako srečanje prijateljev. Ne. Tam je minister za finance sadil rožico o tem, kako oni nič vedo, kako se to, kar se je dogajalo ob nakupu te stavbe, dogaja vedno, da je to neka normalna procedura. Ne. In so se mu na koncu še zahvalili za to, da jim je razložil, kako stvari potekajo. Skratka, in temu naj bi rekli parlamentarni nadzor. Torej ne dovolj kritični? Mislim, da gre, do te točke se sploh ni prišlo. Sploh niso razpravljali o pravih stvareh. Ne. Kot že rečeno, če bo tega spopada znotraj koalicije, potem nihče danes ne bi več vedel, kaj na tej seji sploh bilo. Kako mirno je v vaši stranki? Pri vas nismo navajeni na kakšne večje eskalacije, saj ne, da bi javno svedala za njih. Zdaj z gospodom Logarjem je vseeno malo se to spremenilo, zahteva, da vsi trenutni poslanci dajo podpis in z njim zagotovijo, da bodo do konca te vlade zastopali stališča, mnenja in ideje stranke, v okviru katere so bili izvoljeni v parlament, in ne nekih idej in novih rešitev platforme, je podpisal. Kako je zdaj to, kakšno so razmerje odnosi med vama? Zdaj, kar se stranke tiče, ne, jaz sem prevzel to stranko, ko smo bili štirje v državnem zboru, z rezultatom iz leta 92 3,4%. Danes nas je 27 v poslanski skupini, mestno se je bilo tudi manj, ne? In zdaj to lahko rečem čisto iz prakse. Ne? Zdaj, čim je poslanska skupina večja od 10, ne? Je to stranka, v kateri je potrebno znati živeti tudi z razlikami. Ne? Ker ljudje smo si pač različni, zdaj če so štirje poslanci, ok, gredo za isto mizo na kosilo, pa se lahko se zmenijo. Če jih je več kot 10, je potrebno stvari usklejevati. Tudi prihaja z različnih delov Slovenije, ne občutijo se isti problemi posod enako, v Ljubljani so nekatere stvari povsem benigne, lahko pa zelo odmevajo, ne vem, v Zirju ali pa v Murski Soboti. In tudi, seveda, pač poslanci so z različnih generacij. Čim je poslanska skupina večja od 10, je pač potrebno znati živeti z razlikami, jih usklejevati, tudi dovolj poslancem, da določenih primerih dejansko glasujejo, ne, tudi če imajo drugačna stališča, da pa pri ključnih zadevah, ne, ki so bile v programu stranke, s katerimi se je šlo na volitve, ohranijo enotnost, je sicer pač, ne, enotna poslanska skupina nima smisla. Zdaj, zakaj je prišlo do tega podpisa? No, še to, ne. Medijih se je veliko krat v zadnjih mesecih, odkar je nastala ta platforma sodelovanja, ne, Slovenski demokratski stranki očitalo, zdaj boste pa Logarja izključili tako, kot ste ne vem koga. Slovenska demokratska stranka doslej ni izključila iz poslanske skupine še nobenega poslanca. Nobenega, ne. Nekateri so sami šli, so se pridružili drugim strankam, ne vem, Andrej Čuš, Franc Pukšič, recimo, ne. Je bilo tega, ne, v preteklosti. Torej, to pri nas ni debata. Do predloga vodje poslanske skupine izvršilnemu odboru glede tega sklepa, da pač poslanci podpišemo izjavo, da bomo do konca mandata delovali na listi, na kateri smo bili izvoljeni. Mimo grede, Anže Logar ni bil izvoljen v svojem rojstnem okraju, ampak v privilegiranem okraju, ne, tam, kjer ima stranka bistveno višji rejting, je stranka omogočila, no, poslanski mandat, po domače rečeno. Do tega je prišlo zato, ker je on nekem intervjuju, jaz ga nisem niti bral, potem se je to začelo razpravljati med članstvom in poslanci, dejal, da bo on kot poslanec državnega zbora v državnem zboru zastopal stališča platforme. Zdaj, on je bil izvoljen na neke listi platforme, ki ni obstajala, ne, ampak na listi Slovenske demokratske stranke, in zaradi tega
te njegove izjave se je potem pač porodila ta ideja. Rok mislim, da poteče jutri, tako da pojma zdaj nima. Zdaj torej še ni potpisal. Pojma nima, kdo je že podpisal. Aha, zdaj, ravno zdaj, ko se pogovarjava, mislim, da se je že začela seja naše poslanske skupine, ko so prvič po tej seji izvršilnega odbora poslanci tudi prišli skupaj. Glede na to, da so prej govorila o predčasnih volitvah, se morda bojite, da bi bil pa on prvič nov obraz na desni, kar bi lahko zmanjšalo vaš rezultat, čeprav se govori, da ne bi on nič naredil, kar mu vi ne bi dovolili oziroma bilo usklajeno z vami. No, prvič, recimo, ustanovitev te platforme kot neke pač organizirane strukture ni bila usklajena z mano, ne s kom drugimi iz Slovenske demokratske stranke, drugič, to ne bi bil prvi obraz na desni, prvi tak obraz je bil Gregor Virant, minister naši vladi, član našega strokovnega sveta, pisec našega programa. Za, ni pa bil dolgoletni član. Za videli. Mandat je pa bil njegov tast, ne, podpredsednik stranke. In takrat tudi, ne vem, še potem po volitvah sem srečeval ljudi, ki so bili prepričani, da je to zmenjeno. Pa ni bilo, ne, sej na koncu je pol to tudi izkazalo, ne. Projekt Virant je bil projekt, kako preprečiti relativno zmago Slovenske demokratske stranke in ta projekt je uspel. Ne. Zoran Janković nas je takrat zaradi projekta Virant prehitil za 1%. Mm-hmm. Če tega projekta ne bi bilo, bi Slovenska demokratska stranka zmagala, sestavila bi vlado in Slovenija bi imela bistveno krajšo recesijo, kot je imela. Torej, se ne bojite, da on gre v svojo stranko in vam pobere kar nekaj volilcev? Ne, jaz se tega ne bojim, ker vem, da se je to zgodilo in da je to projekt ravno za to. Se bo zgodilo. To je veren številka dva. Ja. Torej bi bilo za vas dejansko boljše, da greste na predčasne volitve, kakor naredne, ker ima on manj časa za celotno organizacijo, vzpostavitev neke strukture. Ne. Čeprav recimo, Golob je to naredil precej hitro, kar je bila delno tudi vaša krivda, ker ni dobil novega mandata, tako da, če bi dobil novega mandata, verjetno on zdaj ne bi bil premier. Vete, kdorkoli se pojavi kot, kot ste vi rekli, nov obraz na desni, ne? Nima takšnega medijskega zaledja, kot ga ima recimo nov obraz na levi, ne? Zdaj, če pogledamo, kaj se je dogajalo v primeru Gregorja Viranta, ne, zdaj, ko je on najal tisto listo, ne, v petek smo sedeli skupaj, se pogovarjali o skupnem nastopu na volitvah, ker so bile neke govorice, smo gospoda Viranta vprašali, a kaj drži? Ne, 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 niti slučajno, jaz ne delam nobene liste, v ponedeljek je pa najal to listo, no, ki jo je že prej dolgo časa pripravljal, toliko iskrenosti. Njega in njegovega tasta, nekaj zdaj spet pameten po vseh medijih. Skratka, to je bilo načrtovano naprej, ampak potem so ankete pokazale, da bi ta lista celo zmagala na volitvah in je dobil pač medijsko ploho. Na koncu je dobil poslance samo v tistih okrajih, kjer je bila močna Slovenska demokratska stranka, se pravi, se je neposredno zažiral naše volilno telo. In dejansko je s tem omogočil relativno zmago Zoranu Jankoviču, ki mu potem se ni uspelo sestaviti vlade, ampak so že poskrbeli, da potem, ko smo mi sprejeli najbolj nepriljubljene ukrepe z Zujfom na čelu, ne, da so našo vlado enostavno porušili. Ne. Tudi zdaj se bo dogajalo nekaj podobnega. Ne. Na levi strani meri bodo že poskrbeli, volivci ne bodo nasedli. Nekdo, ki je bil predsednik našega sveta, ki je bil naš kandidat ali pa kandidat z našo podporo na predsedniških volitvah, ki je član naše poslanske skupine, naredi listo, vsi bodo na levi bodo verjeli, da ni zmenjeno. Ne. Na desni strani pa so bolj naivni volivci. Ne. In lahko se ponovi škoda, kot je bila takrat. Ne. Zaradi tega jaz upam, da se to ne zgodilo, da bomo jutri ali po jutrišnjem imeli 27 podpisov in da bo šla stranka enotna naprej brez te, recimo temu, pričakovane motnje. Ampak sami ste rekli, ljudje
govorijo celo nekomu v obraz, eno delajo drugo in zgodovinski spomin v politiki je ekstremno kratek, tako politikov. Kakor, tudi kakor ja, pri komu. Ja. No, ampak načeloma se hitro se menjajo stališča, mnenja, ne, celo podpira en zakon, potem se zamenja vlada nenadoma sproti. Torej, mislite, da če da podpis, to pomeni, da ne bo šel na volitve z svojo stranko? Mislim, cena prelomljene in podpisane besede v času, ko je to aktualno in znano in tako naprej, bi bila precej visoka. Bi šli v vlado, ki bi jo vodil Anže Logar? Mi ne izključujemo nikogar. Ne. Za razliko od drugega človeka te platforme, Jerneja Pikala, ki je nedavno rekel, da pa našo vlado ne bi. Na to pomeni, da bi imeli oni večjo težavo z vami, kot vi z njimi. Ne, gledajte, mi prvič, no, to sem hotel prej povedati, pa so šla naprej. Ena od teh krilatic ali pa votlih fraz, ki kroži po Sloveniji, je to, kako bi bilo dobrodošlo, če bi v Sloveniji nastala velika koalicija med nami pa SD-jem, ne. To še posebej zdaj, ko so se tam kregali, je bilo veliko tega. Zdaj, velika koalicija lahko nastane med dvema velikima strankama. Ne? Zdaj, koalicija med veliko stranko in eno malo stranko ni velika koalicija. To je, v tem trenutku to so, ne. To so koalicije, kot so blež, ali pa kot so tudi danes. Skratka. To je koalicija preko levo-desne delitve ali pa pola, ampak vse naše vlade so bile take koalicije. Sej, vedno smo imeli še eno stranko z levega pola ali pa dve. Se tudi finančno že pripravljate na volitve? Pred dvemi leti smo imeli trojne volitve, kar je velik finančni zalogaj za stranke. Leto so evropske. Bilo je predvsej očitkov na račun financiranja sploh vaše stranke. Pa vmes se je tudi v zadnjih aferah omenjal gospoda Snežiča, ki vam je, hvala, naša hvala. Denar. Hvala, ker ste to spomnili. Prvič, gospod Snežič, ni ono bene veze z našo stranko. Spomnite se kravala, ki je nastal, ko smo najeli nek kredit od fizične osebe, za kar se je kasneje izkazalo, da pač ne bi smeli in ne, ga niti nismo najeli v celoti, smo tisto, kar smo že dobili, takoj vrnili. Ampak to je bila medijska tema 3 mesece. Z denar je na zelo čuden način prišel k vam, kar je bilo potrjeno. Ne, ta denar, z tega pa vrnili se. Ta denar je prišel z računa v Sloveniji od osebe, ki je imela davčno številko v Sloveniji. Skratka, vse tisto, kar... Prinesla ga je pa v kovčku, če znajo. Mogoče, ampak ne nam. Ne. No, na banko na račun, zdaj pa... Ne. Ja, to vi veste, jaz ne vem. Ne. To... Torej, gospod Snežič ne skrbi za vaše finance. Ampak spomnite se, 3 mesece, ne, je bilo. Uh-huh. To stranka je bila prijavljena na vse mogoče organe. Bili smo kaznovani za prekršek, ne, plačali kazen. Tudi jaz mislim, ne, 600 evrov ali koliko. Ne. Smo priznali napako vse. Ampak se je to vrtelo 3 mesece pred volitvami, po volitvah in še dom se tega spomnite. Ne. No, zdaj pa imamo to situacijo z nakupom te razpadajoče stavbe za potrebe sodišča. Šlo je 8 milijonov evrov, od tega večina iz državne rezerve, ki bi mogla iti za poplave, recimo za popoplavno obnovo. Bo prišel denar nazaj v stranko? Vse kar je doslej prišlo ven, pa kar je povedala ministra za pravosodje, kaže na to, da je bila zadeva skoordinirana v stranki socialnih demokratov. Ta stranka je nedavno nazaj odprla nove razkošne prostore na Nazarjevi v Ljubljani, kljub temu, da že ima eno veliko vilo, nekdanje judovsko vilo. Stranka ima 6 poslancev, milijonske dolgove iz prejšnjih kampanj, pa jih nihče ne vpraša, kako so pa financirali te prostore na Nazarjevi. Uroš Slak se tega ne upa vprašati, Tanja Gobec se tega ne upa vprašati, pa imajo predsednico te stranke vsak dan pred kamerami in mikrofoni. Nihče ne vpraša.
za tisti kredit za Slovensko demokratsko stranko pa nekaj mesečna gonja. No, ampak pri vašem financiranju je bilo več nekih tem, ne samo to, tudi prek brezplačnikov, pa prek mađarskih podjetij na medije, pa v stranko, v glavnem, ni bil to edini učitek, ta je bil tak, ki je dejansko bil zelo razdelan, kot ste rekli, prišlo je do konca, vi ste vrnili, plačali ste kazni, od začetka do konca brez razčiščeno je bilo, mislim, končano. Ne? Ampak ni bil to seveda delovanje, financiranje Slovenske demokratske stranke vsako leto preveri računsko sodišče in še posebej po vsakih volitvah. Vse račune. Preštejo nam plakate. Ne? In nobenega denarja ni prišlo v Slovensko demokratsko stranko, od nobenega od teh medijev, od nobene mađarske in tako naprej. To, da ko ste prej rekli, ne, da je Telekom oglaševal tudi v Novi 24. Primerjajte to, koliko je Telekom oglaševal v Novi 24 s tem, ko oglašujejo v številnih drugih medijih. Ja, vse so šli gledati primerljivo, ne, to sek recimo določenega medija, ja. Ker seveda oglas... Kak dosek ima Mladina recimo? Ne? Ma večji od Nove 24? Predvsem zelo drugačnega. Dosek, ne, pravite, da je važno. Dobre, eno je tiskana revija, drugo je televizija. Ampak dosek je važno, ne? Ja. No, kak dosek ima? Verjetno je cena oglasa v Mladini precej nižja kot cena oglasa na Novi 24. Ja, ste kdaj zračunali, koliko je Telekom plačal v Mladini, odkar obstaja? Nimam pojma. Po moje gre do cifre v težke milijone. Pa nobenega problema, ne? Pa se ve, če ga oglasilo je to. Ne? Torej, vse te poti zanikate? Absolutno. Tudi ta famozna preiskovalna komisija v državnem zboru ni... Ki je zamenjala predsednica? Ni odkrila nobenega indica, da bi se tukaj kakorkoli financirala Slovenska demokratska stranka. Še to, sami ste preomenili, da je... bila ta sodna stavba narejena znotraj SD-ja, to ste povezali z njihovimi prostori, pa vendarle del te zgodbe, saj, če poslušamo ministrico, sta bila tudi dva, sicer, kot ste sami rekli, nekdanja člana vaše stranke, pa vendar na kar pomembnih položajih, a ne, gospod Staršek je celo nekaj časa kratko vodil FURS, pa potem bil namestnik gospoda Simiča, pa znašel se je aferi z gospodom Žugljem. In tako se vseeno ne bojite ob vseh teh razpravah, interpelacijah, da to vas lahko potegne noter. Jesi, to je bil prvi spin. Ne? Sej ministrica je rekla potem, ko je prišla sestanka z Vesno Vuković pa Robertom Golobom, kjer so je rekli, da krivdo je treba zvrniti na službe in na nepočiščene janšiste v ministrstvu. Sej, to je bila tema takoj, pol začer na Pop TV, na nacionalki in ministrica je začela te stvari razlagati, če što so kadri SDS, gospod Starček ni naš član že leta. Ma kakršnokoli povezavo? Niti jaz nisem vedel, da je na tem ministrstvu sploh zaposlen, dokler ta afera ni izbruhnila. No še tle je... A lahko še zdaj eno vprašanje ostalo? Povejte. Vi ste Slovenijan biznis klub. Ja. Pa vas nič ne zanima biznis. Samo afere. Ne, ampak vsem ste politični gost. Jaz veselim na to. Imate že dober gospodarski program pripravljen, davčne spremembe in to za naslednje volitve? Tisto, kar bo vleklo ljudi. Ne sem, da imamo program pripravljen. Mi imamo pripravljene zakone. Imamo ne nazadnje nekatere zakone, ki so bili že sprejeti, pa jih je ta koalicija preklicala. Tako da vložili ste tega glede zdravstva, ne? Za nas je vprašanje trdne večine v državnem zboru in enega meseca, ko bomo to vse spravili v zakonodajni okvir. In tale dopolnitev zakona o javnem naročanju, ki bi določil referenčne cene, prej sva govorila o tem, da imamo enotni trg dela, imamo pa seveda tudi lahko enotni nabavni trg, ne? Kar se je tudi z mediji razkrilo, da se recimo za določene stvari pri nas plačuje nekaj krat višja cena, kot se recimo nekaj v tujini. Boste s tem zakonom, kot prvo, pričakujete podporo in bi se bo s tem zakonom dalo stvari rešiti? Zdaj ta rešitev je že veljala, ne?
Mi smo ta zakon že sprejeli, urad je bil ustanovljen, začelo se je poslovati normalno, se pravi, vedelo se je, koliko en medicinski pripomoček, ki se ga kupuje v Sloveniji, stane v povprečju tudi v Evropi. In glej ga šmenta, ne, ta vladna koalicija je med prvimi stvarmi, ki jih je naredila, ta urad ukinila. Ne? In govorijo potem, da imajo ničelno toleranco do korupcije. Ne? Zdaj, ko so jih dobili marsikje po prstih, mogoče bodo to celo podprli. Ne? Upanje umira zadnje. Rekel ste, da sam našteva, imamo pripravljene že zakone. Sklepam, da ena stvar je, da bi vrnili, kar se tiče zakona o dohodnini, v stanje, ki ste ga vi sprejeli tik pred volitvami. Kaj, recimo, če samo našteva ključna področja, rekel ste, a vas ne zanima biznis, ki so dobra za biznis in seveda posredno tudi za državljane, kaj so tiste stvari, ki jih imate že pripravljene in bi bile recimo prve stvari, ki bi jih naredili, če vodite novo vlado? Zdaj, prvi korak bo, da mogoče tudi z enim tak omnibus zakonom razveljavimo vse te protireformne zakone, ki jih je ta vlada sprejela. Pa pridemo na izhodišče, ki, kar se tiče poslovnega okolja, ki je v Sloveniji veljalo aprila leta 2022. Že to bi v veliki meri izboljšalo, ne, stanje tukaj. Obstaja pa tukaj seveda veliko vprašanje glede, na, glede spremenjene domače makroekonomske situacije. Zdaj, če verjamem, da to spremljate v zadnjih analizah fiskalnega sveta, ne, najdemo resno opozorilo, kako ob dejstvu, da imamo praktično rekordno nizko brezposelnost, ne, narašča delež denarja, ki se iz državnega proračuna plačuje tako v pokojninsko kot v zdravstveno blagajno. Njihova cena je, da bo šlo letos iz proračuna za, za minus v pokojninski blagajni ob rekordno visoki zaposlenosti, kar pomeni, da imamo skoraj milijon ljudi, ki plačuje redno zdravstven in pokojninski prispevek, se pravi ob tej krasni osnovni sliki, naj bi se drastično povečal prispevek proračuna, tako za pokojninsko kot za zdravstveno blagajno, za pokojninsko blagajno preko 2%, to je še enkrat več, ko dajemo recimo za obrambo. Za zdravstveno tudi ogromno zdravstvo pa več kot pol odstotka, pa ne, se stane zdravstvo slabša. To pa je tista točka, ne, kjer je treba se vrniti nazaj na vaše vprašanje, ne, ko ste rekli, ali bi bilo bolje, da imeli predčasne volitve ali da čakamo še dve leti. Ne. Zdaj, dve leti tega trenda, ki ga imamo zdaj, bo pripeljalo Slovenijo v podobno situacijo, v kakšni smo bili leta 2009. Kaj, če se vam zgodi Cerar, ki je odstopil, s tem je bilo konec pogajanj z javnim sektorjem, kar pomeni novi vladi, ostanejo pogajanja in v tem trenutku, glede na dogovore, kakršni so, so skrajno v nezavidljivem položaju, ker če se karkoli dogovorijo z enim, seveda ne, dobijo na okope vse ostale. Zdaj so še zaposleni na številki 112 napovedali stavko. Tožilci so že takoliko, sodniki so rekli, da so samo malo okrnili delo, pa vendarle, ne, zdravniki, kot so že rekla, najdaljša stavka v zgodovini, umik soglasi, zdaj že napovedujejo tožbe, če jim bodo direktorji umaknili soglasje za delo pri drugih izvajalcih. Torej, vsekakor težka situacija, če nekdo odstopi, to pusti, pride nekdo nov, vsekakor ne bo zavidljiv položaj. No, to, kar ste zdaj omenili, je zelo verjetno bistvo. Ne? Je nevralgična točka politične situacije v Sloveniji. Na kratko rečeno plačni sistem v javnem sektorju zaradi vseh teh problemov, ki so se jih delno že prej dotaknila. Ne? Zdaj, če gospodarstvo potrebuje stabilno okolje z obremenitvijo, ki je razumna, ne? Ki je tisti, ki bolje delajo, ne? In so tudi zunanje bolj konkurenčni, tudi več zaslužijo, brez tega, da bi to ogrožalo pač normalno funkcioniranje podjetij, je za javni sektor ključno, da se vzpostavi ne eden, ne, ampak da se vzpostavi toliko razumnih plačnih sistemov, kolikor je
organskih enot javnega sektorja. Zdaj temu lahko rečemo, mi smo temu rekli pač, da gremo na več plačnih sistemov, temu lahko rečemo tudi pristopu, ki ga je obrala ta vlada, ne, da se zgradi stebrni plačni sistem. To je eno in isto, sam pač, ker je bilo tisto sovraženo, kar smo mi delali, so za isto stvar pogruntali novo ime. In ministrica, ki je pač odstopila zaradi korupcije, Janović Hojnik, se je tega na začetku lotila v pravo smer. Ne. Vendar, ne, tukaj ni bilo nobenega zavedanja, da ura tiktaka, da čas hitro teče, in so mislili, da se bo to uredilo samo po sebi, podpisali so zdravniki dve obvezi, ne, kdaj jim bodo ugodili, obe so prekršili, zato imamo to stavko. Mes pa sta se zgodili dve stvari. Ne. Na začetku lanskega leta je imela vlada še veliko finančno rezervo, deloma z našega mandata zaradi visoke gospodarske rasti, ki danes ni več. Ne. Zdaj, zato, da odpraviš ta nesorazmerja v plačnem sektorju, pa da zgradiš te stebre. Zdaj, da bodo tisti, ki bodo tole najno dolgo razglabljane, ne, razumeli, treba povedati, da enoten plačni, ključna hiba tega enotnega plačnega sistema iz leta 2008 je v tem, da smo v teh 65 razredov dal poklice, ne, kjer je strukturiranost takšna, da je to premalo, in poklice, kjer je recimo 20 razredov čist dovolj, ne. In s tem so se spostavile tudi neke primerjave, ki v praksi ne držijo vode, ki niso realne. Ne. Zato je dejansko treba narediti več stebrov, ne, in z različnim številom razredov, brez te ambicije, da se bo pa vse dalo primerjati. Ne. IT-evca v nekem startupu, ki skokovito raste, pa ne vem, nekoga, ki pride v službo dvakrat na teden, ne, resno delati. Ampak ko smo, skratka, ta rezerva je lani obstajala, danes ne obstaja več, krati pa, jaz sem zelo presenečen nad tem podatkom, ne, začetku tega leta je Fiskalni svet tudi objavil pač ta strukturni pogled na proračun v lanskem letu, na izvajanje proračuna v lanskem letu, in iz tega izhaja, da se je masa plač v javnem sektorju, v lanskem letu, v Sloveniji povečala brez reforme. Mislim, da smo šesti najbolj razkošni v evroobmočju oziroma v Evropski uniji. Več kot 10% in dodatih ne vem koliko tisoč. Se pravi, vsa rezerva, ki je obstajala, ali pa mogoče še več, je bila pokurjena za to, da se je ohranil sistem, ne, ki se ga želi spremeniti za reform. In danes je to, kot ste rekli, to velik zalogaj, tudi če ne se zgodi. Scenarij, ko odstopijo, pride druga vlada, ker je to kavel 22. Ne. Je kavel 22, kar pomeni, da je možno narediti neko resno reformo v plačnem sektorju samo na ta način, da se ponekod gre v racionalizacijo, ne, zaposlenosti, da se ukinejo agencije, ki se podvajajo in tako naprej, in drugič, da se vede sistem, kjer je pomemben del plače vezan na učinkovitost. In produktivnost. Ja. Ker tiktaka tudi najna ura, da končava z volitvami, ki so dejstvo in jih bomo zagotovo imeli letos junija, vi ste že predstavili kandidatno listo, vodijo ženska, rekli ste, dobila je prejšnjič največ preferenčnih glasov in zato je zdaj na prvem mestu. Tudi zaradi svojega dela v Evropskem parlamentu. In dela. Kakšen rezultat pričakujete, koliko poslancev, zdaj to, če pogledamo zadnje javnomnenjske raziskave, se zdi, da bo mogoče levi pol zgubil kakšnega človeka, mi pa imamo leto še enega poslanca več, bomo imeli v Evropskem parlamentu. Torej, kaj je tista realna ocena, kaj pa je mogoče visokoleteča želja?
No, mi nimamo visoko letečih, imamo samo realna pričakovanja, ki temeljijo tudi na dosedanjih rezultatih na evropskih volitvah, razen na prvih, je Slovenska demokratska stranka na vseh zmagala in to z veliko razliko. Zdaj ta uspeh nameravamo ponoviti. Ne bi špekuliral z številom poslancev, tudi zaradi tega, ker to, kar danes vidimo na anketah, ne bo tudi to, kar bomo videli na glasovnicah za Evropski parlament. Pojavljajo se bodo še dodatne liste, ki bodo drobile glasove. To gre lahko v našo škodo ali v našo korist. Ne? Vsekakor še ni toliko znanega, da bi lahko špekulirali s konkretnimi napovedmi. Nameravamo pa na teh volitvah zmagati. Najlepša hvala za vaš čas, za tale pogovor in seveda za to, da ste bili gosti v našem studiju. Hvala za vabilo. To je bil še en SBC podcast, SBC intervju, tokrat s prvakom opozicije Janezom Janšo, vabljeni k ogledu, poslušanju in pa seveda srečno do naslednjič. SBC intervju, podcast kluba slovenskih podjetnikov.